pomeni 100 let trdega dela, humanega dela, pomoči sokrajanom, sovaščanom in pa tudi širše. In ne samo to delo, ki ga vlagate, to pomeni tudi urjenje, izobraževanje, usposabljanje, vzgoja. Torej, vloženo je bilo v teh 100 letih izredno veliko ur dela v to, da ste dosegli ta nivo, ki ga danes imate. In prav zato se vam Gasilska zveza Slovenije iskreno zahvaljujem. Kajti Gasilska zveza Slovenije je uspešna toliko, kolikor so uspešna njena društva. In prav na takšnih uspešnih društvih z veseljem slonimo in rastemo in se razvijamo tudi naprej. Tako kot ste teh 100 let trdo delali, sedaj prihaja neko prelomno obdobje. Seveda pred 100 leti ste začeli iz nič, danes pa imate izredno lep bonus, mnogo točk, ki ste se jih nabrali, mnogo znanja. In to drugo stoletje bo zanesljivo lažje, kajti znate že delati. Tudi letošnje leto je v neki meri prelomno tudi v Gasilski zvezi Slovenije, kajti kot veste, pred dobrim mesecem smo imeli kongres in vsak kongres pomeni neko spremembo, nek nov začetek. Seveda tudi pri nas z nekim preteklim bonusom in glede na to, da smo prej dobro delali, sem prepričan, da bomo tudi v tem mandatu dobro delali. Sprejeli smo na kongresu soglasno nove kongresne usmeritve in seveda naloga novega vodstva je z vašo pomočjo, da to izpeljamo. Naloge, ki jih imamo, so precej težke, niso več takšne, kot so bile nekoč, ampak so pa zaradi tega še težje. Veste, da postavljamo kot zelo visok cilj ureditev statusa gasilca, to je nekoliko imaginarna zadeva, kjer se še vsi domimo, kaj bi to bilo in kako bi bilo, da bi vam čim bolj pomagali in omogočili čim lažje delo, humano delo, pomoč. Potem so še nerešena od zavarovanja zdravniški pregledi, vedno in večno odprta tema financiranja, skratka, dovolj imamo, da bomo delali, tako delali in upam, da vam bomo resnično dali izhodišča za dobre delo. Spoštovani gasilci, želim, da torej tudi v naslednjem stoletju tako dobro delate na operativi, na vzgoji mladih, to je izjemno pomembno, kajti oni prihajajo za nami in če tega podmladka nimamo, potem nas je kaj skrbeti. Kot pa poznam vaše društvo, imate mladih zelo veliko, zato sem prepričan, da bo vaše delo tudi vnaprej zelo dobro.